vara de Leșpă, spunem, totdeauna Șulțchi, folk, dorme, ansamblă, cu două ceșani, este de copii. Ce striște de vete, vă tăbuie pe scriere, dacă o, dorme Șulțchi. Sem starșem, det, com, babi, sam, sestra, am brat, am res, sopă, cu drau. Zăcai, dar ne se părui Șulțchi, da, când e gând tăco. In vas je 51. Smo zelo veseli, ker je šla številka preko 50. To pomeni dvig. Ker tudi skupno število je leto že več. Lani smo imeli 406 učencev, leto že 412. To pomeni trend, da bo. Vidim, ko hodim po ravnah, sem prav vesel. Res, na kratko bi vam predstavil Rezen Čaki, prosim, če ostane tam, prvi razredo. Andreja in Marija. Potem vidim na vrati, potem tam kdo vipira. Pomagala je mladostka gojiteljici. Gojiteljici, ker prvi razred je tako težak, da morda tudi dva človeka vladata, ne, to situacijo. Prosim, da sedete. Potem, po podaljšeno bivanje, včasih skočila naša Aleksandra, pa ni gre več, kdo pokriče. Naša pedagoginja, če bote kaj imeli probleme, ta prva vrata zmerom pripravljena pomaga. Moja pomočnica, Veronika, ona je bolj specializa male, če se bolj zate velike probleme. In seveda, brez njega pa ne moremo, brode. To bo mislim, kaj je bolj, kaj je to, kaj je bolj, kaj je. Brez problema. Celo prvo poletje se bo ukvarjal z vašimi za prometni red v mesto, varno pot v šolo itd. itd. Da bomo uštimali, da bote, ko bodo sami začeli v šolo hoditi, da ne bo problemov. Seveda, manjka en človek, ki nima časa. Vsi, ko vse propade, vam povem, ko ne jaz, ne morem več rešiti, kaj mislite? Se pa vrnete na hišnika, on pa vse reši, vse probleme. To ni problema, njega nas ni tukaj. Toliko za vod, reda, veseli smo, da ste prišli. Bomo začeli to 10-mesečno kalvarijo, da boste se naučili počasi pisati, brati itd. Preden bi šli tja v učilnice, dve učilnice sta tam. Na vratih piše, kam kdo vipira, ime, priimek, vsi ste lahko not, se bo že razvrstili za prvi dan. In bi še povabil reč našega šolskega policmena, da povem par besed. Prosim, hvala lepa, gospoda Donatno. Par besed bom vam samo spregovoril. Z vašimi otrocmi, tako je rekel gospod ravnatelj, se bom ukvarjal letošnjo leto v drugem razredu, v tretjem razredu, nekje do petega razreda. Tam pa že mislimo pol, da otroci znajo vse tisto, kar bi mogli znati okrog prometne varnosti in vsega ostale. Danes bi rad samo vas starše opozoril na neki zadev, ki mislim, da jih morate vedeti, pa ne bom rekel, da jih že ne vete. No? Vaši otroci bojo zdaj dobili danes te rumene rutice. Te rumene rutice morajo na poti v šolo, pa na poti iz šole domov nosi. Pa tudi rabijo jih v šoli, koliko grejo na sprehod ali pa karkoli drugega, da imajo te rutice na sebi. Ko bojo počitnice, ne te rutice vrč stran, zaradi tega, ker jih rabite še v drugem razredu. Tudi v drugem razredu morajo otroci te rumene rutice nositi na poti v šolo in šole domov. Ja. To verjetno veste, da ste vi v letošnjem letu dolžni, da svoje otroke nekje varno pripeljete v šolo, to se pravi, da jim zagotovite vaše spremstvo ali spremstvo babice, detka ali kakega drugega soseda ali koga, koliko ima pač čas, da jih varno spremlja v šolo. Zdaj, če to ne gre, lahko tudi kak starejši brat ali sestra to nalogo opravi, če seveda vi to dovolite. Ne. Potem pa, ko sem rekel, da boste jih verjetno tudi vozili, ne boste vsi peš hodili, mislim, da je prav, da so otroci v vozilih oziroma morajo biti v vozilih privezani z varnostnimi pasovi. Če se z varnostnim pasom ne more privezati, je potrebna uporaba sedežev ali pa teh jahačev. Pa mislim, da se bomo okrog tega z otrocmi še pogovarjali.
Jaz bom otroke že probal na ta način naučiti, da bojo tudi otroci vas opozarjali, ata ti preveži se v avto, na nedr pozabil si se, oni se bojo pa zadi avtomatsko že prevezali. Ne? Včasih smo starejši tisti, ki se pozabimo neko določeno stvar nanes, pa nas otroci spominjajo. Ne? Kar se pa tiče tega, bi pa vam samo to še rekel, dajte v prometu biti zgled svojim otrokom, ne? Da ne bote vi tisti, ki bote hodili čez cesto tam, ko ne bi smeli jeti, pa dajati otroku s tem slab zgled, ker otroci točno vejo, kje se hodi čez cesto? Tam, ko je zebra, no vidiš, evo, da se bo tam hodilo čez, da bojo vaši otroci vas videli zgled in bojo oni tudi ravnali naprej v prometu. Pripravljen sem na vsa vaša vprašanja, ki jih je vsako leto ogromno tule na začetku. Če ne bom vedel, kakega odgovora, vam bom naknadno sporočil. Če pa kdo želi, me pa lahko tudi čez leto kaj pocuka za rokav, pa se zmenimo, kako zadevo očivati teži. Tako da danes ne bom predolg, da ne bote res dve uri tule, da kar nas predel. Hvala lepa. Za vse mislim vame, če nas od njih pa uločilnice. Tamo pa razredne čarke povedne, da se vidi tudi se še ostalo bolj pa vprašanja, ki so treba se vprašanje. Zdaj smo mi v prvem D-razredu in vi ste prvošolčki prvega D-razreda. Na vaših mizicah čakajo rumene rutice, ki so namenjene vam. Zato bomo naredili zdaj kar eno nalogo. Takole bomo odprli rutko, pa jo bomo dali iz rutice. Malo bo zelo, isto bi dali. Tudi to rabimo. Prvo se vzamiti, kar si jo prvo znaju danes, mare, dajte, no, bravo, no, bravo, tam bi to šlo. Zdaj, bom tudi jaz zdaj prvo šolska. In jaz mislim, da če imajo že vsi ljudica, tam še bomo pomagali, ja pomagamo, da se bom prvo. In za ta trenutek z rutico rumeno postavi prvo šolčki in njimi z otroskami. Mi bom dala gor, vaša pa ostane okrog vašega vrtu. Ne, ko z rutice? Da moramo vsak dan, ko pridemo v šolo, imeti okrog vrtu rutico. Ja, dobro, samo samo. Kaj pa bomo potem naredili, ko bomo prišli v šolo? V šolo, ko bomo prišli v šolo, v razred. Za te bo vsak dan, ko boš v šoli čakala tam, potem, ko bomo šli pa domov, pa na rutico ne bomo pozabili, ampak jo boš vzel spet iz svojega pletalčka, dal okrog vratu
pripet. Red je vedno rutica okrog vratu. Red je tudi v tvoji sobi doma. Red je tudi v šolski torbi. Ime mi je Marija, kot ste slišali. Pišem se Mirnik. Zdaj nekatere starše še poznam, ko sem njihove otroke učila. Potem druge navides poznam. Z nekaterimi smo sosede. In tisti tretji, ki se še ne poznamo, se bomo spoznali. Pomagala mi bo učiteljica Janja, vsem pa Lili in Bine. No, jaz sem pa učiteljica Janja Čebulj. Po poklicu sem diplomirana učiteljica in sem kot druga učiteljica tukaj z vami, ker bo za starše podatek. In imamo letos skupaj 3 ure punka, skupaj 4. uro pa bo učiteljica sama, ali pa bo skupaj 1., 2. in 3. to bo sama, ali bo skupaj 2., 3. in 4. in bo 1. sama učiteljica. Jaz bom z vami tudi v jutranjem vlastu, ko boste otroke od 6. naprej pa do začetka pouka spremljali šolo in pa tudi pri podaljšanju bivanju, potem pri kosilu in pa potem še nekaj časa igre. Zdravo. Zdravo. Leontina. Prav povedala, bravo, Matic, bravo, pa Neša, Neša, bravo, Zule, pa še fante, ki je ostal brez lutke, to je pa Luka. Bravo. Pa boste stali, ko se bo vratu. Če pa sta še tam, pa ali na hodniku, da bo kje visela, ali jo bote tekli v podložni, pa jo dali na količko, pa jutra se bote pa spomnili, pa jo bote dali okrog vratu. Ko bomo prišli pa v šolo, bomo dali pa rupico dol, pa bomo jo nekrati izložili, tako.
še enkrat na pol, pa še enkrat na pol in jo bomo lepo tako pospravili v predalčke. Kje so pa ti predalčki? Vsak izmed vas ima v šoli predalče. To so pa tudi date. Na vsakem predalčku je napisano ime, to bomo še jutri bolj vredu videli, ne? In v ta predalček bomo shranjevali nekatere stvari, ki jih ne bomo rabili vedno pri pouku. Danes so v predalčku eni listi, ti so za vaše starše, bodo jih potem starši vzeli ven. Lahko bomo tudi vam pokazali, samo malo me še poslušite, lahko če je vaše ime in tam bo vaš prostor v garderobi in tam bote pospravljali. Jopco bote obesli na klukico, copatke bote vedali tule ne. In bote prišli s torbico v red v razred. Zdaj, tu bo vaš razred pred poukom. Zjutraj, če bo kdo prišel zjutraj, ali pa če bo kdo čez kosilo tu, bomo pa v drugi učilnici. To vam bom pa zdaj jaz vse pokazala. Zdaj bomo mi otroci šli ven, pa bomo malo staršem posliku z učiteljica Andreja. Mi bomo si šli pa šolo pogledati, da bomo videli, kje imamo prvoajnico, kje je zdravišče, kje je tista druga učilnica, kje boste v jutranjem varstvu, pa potem pa vse prostore, kjer bomo mi bivali zdaj tole leto. A veljavke, šli z mano? Zdaj, da se mi gre.